Pozdravljam tudi oba trenerja za prvi komentar in videnje te tekme, prosim goste. Miran. Ja, moram reči, da naš cilj, ali pa moj cilj je bil, da se spravimo tekmo nek balans, ki vemo, da je Maribor zelo močno posesti in tudi ima zelo dobre napadalce in vezno linijo, tako da nekje smo zaprli dobro prostore, normalno, da smo trpeli te centre strani, tako je padel tudi gol, ker smo malo zaspali pri prvem golu. Drugače celotno srečanje, mislim, da dosti priložnosti ni bilo z njihove strani, mi smo imeli eno, je pa rezultat na koncu, da jim reči, realen in v bistvu bi mogli biti bolj nevarni, kar bi si želel, da bi imeli tudi mi malo boljše pas igro, ker vsaj začetek tekme smo delovali nekako preveč spoštljivo do nasprotnika, drugi počas boljše. Drugače pa, kot sem rekel, realen rezultat in to je to. Hvala Miran, Dare, tvoje misli ob koncu tekme in koncu prvenstva? Dobro, kar se tiče današnje tekme, mislim, da smo jo zmagali popolnoma zasluženo, da smo od samega začetka naprej, kljub temu, da v sami tekmi ni bilo veliko priložnosti, bili mi tisti, kateri smo več naredili za zmago. Zgodilo se nam je, da pri rezultatu 2:0 malce popustimo in da si smo mogoče z mislimi kje drugje in pol smo zgubili pravo neko nit, posest, nasprotnik je potem malce bolj hrabro prišel proti našim vratom. Drugače pa generalno gledano smo na današnji tekmi opravili tisto, kar smo se zmenili. Naloga ni bila niti slučajno lahka, predvsem zaradi tega, ker je nasprotnik za svojo postavitvijo pač onemogočil, ni nam dal veliko prostora. Bili so zelo gosti v zadnji liniji s petimi in zelo neki plitki formaciji na svoji polovici, ni bilo veliko možnosti za kaj narediti. Po drugem polčasu pa jasno več ali manj verjetno z mislimi tudi malce kje drugje. Hvala lepa, prosim za vprašanje. Zvoli. Zabinajče, predvidevam, da ste že videli dogajanje v Domžalah, da je vaš komentar na to na tak način, da bi prišlo do naslova? Nisem videl, bom si pa jasno pogledal. Nisem videl še nič. Čas, naslednje vprašanje, še prosim. Zvoli. Zelo veselo je bila tam, da okoli 70 let, kako prišla ta novica, recimo kako ste potem recimo doživljali te trenutke od te velikega veselja na tribunah, pa potem, ko se vse skupaj malo umirilo, oziroma so se slišali tudi žvižgi zaradi dogajanja na tistih drugih. Tako sem doživljal kot čisto vsak privrženec NK Maribora. Ko vsak, mislim, da se oni niso počutili v tistem trenutku čisto nič drugače kot jaz. V trenutku, ko so Domžale vodile, se je isto to dogajalo pri meni, kar se je pri njih. Oni so to pokazali na način, katerega lahko. Jaz sem pač pokazal na drugačen način, da sem to premleval v sebi in ko so se pa čule besede iz tribun, katere več niso bile, besede nekega zadovoljstva, sem pa jasno razumel, kaj se dogaja. Tako da, zelo podobno sem se počutil kot naši navijači. To, kar so nam pokazali po končani tekmi, ko je moštvo bilo nagrajeno za aplavze za to, kar je delalo v tej sezoni, po drugi strani pa sem videl tudi kar nekaj ljudi, katerim je bilo močno hudo zaradi tega, ker nam ni uspelo in so hkrati nas spodbujali in hkrati bili zelo žalostni. To mi govorijo o navijačih izredno veliko. Izredno veliko. Tako je,
Zdaj je težko misli oziroma zdaj tega, ker se je zdaj ta tekma zgodila, vendar nekako urediti misli. Razočarali smo, da nismo, žalostni smo, da nismo prvaki. Osvojili smo 7 točk več kot lani. Doživeli, da do zadnjega trenutka upamo lahko na zmago, ko smo bliže odpisani, naredili smo neverjeten preobrat. Imeli fantastično jesen, ko smo v poletje lani, se boste dobro spomnili, na kakšen način smo šli, da bomo morali imeti potrpljenje, da gradimo in tako naprej. In smo potem naredili nekaj, kar ni nihče mislil. Mi smo to prigarali z kvaliteto in z našim odrekanjem in trdim delom. In na to smo ponosni. Letošnje leto, ker v letošnje sezono sodi tudi jesen, smo zelo, zelo ponosni. Jaz sem izredno ponosen na to, da smo igrali v Ligi prvakov. To so sanje vsakega športnika in so sanje, katere so zelo, zelo težko dosegljive in mi smo to skupaj doživeli. Je pa jasno danes, zdaj tega, ker nismo prvaki, je razočaranje veliko. Tako je. Midva z Mertijem pač sva sodelovala od samega njegovega začetka v NK Mariboru. In on je eno od tistih fantov, kateri je izredno veliko prinesel temu vzponu klubu. Vse se dobro spomnite, tisti, kateri sledite tej zgodbi in jasno, da po določenih letih pride pač tudi do tega, usmeriš, da imaš neko drugo strategijo, da pač nekateri drugi igralci pridejo v spredje in se je njemu zgodilo, da več ni bil v prvem planu, vendar je tako, kot je pred 10 leti, ali pa vi boste točno vedeli, kdaj je prišel, tako, kot se je takrat obnašal do teh barov, se je obnašal tudi zdaj, ko več ni bil v prvem planu, oziroma ga ni bilo nikjer in Merti. Merti je meni kot fant zelo drag. Jaz sem, moram reči, da sem včasih tudi kakšno čul, da je to moj, ne vem kaj, igrač. Ne. Imel sem ga rad zaradi njegovega odnosa in ga imam še danes in mu želim v bodoče veliko sreče, ker ko srečaš v življenju tako osebo in s tako osebo delaš in preživiš nekaj časa, se lahko veliko od njega naučiš oziroma vzameš nekaj, kar ti zelo veliko pomeni za bodočnost. Hvala. Marko, mogoče še pogled naprej. Nekaj fanta zdaj stavlja na reprezentančne naloge. Kako boste zdaj preživeli naslednji dni, verjetno nekaj odmora, potem pa že kar priprave na Evropo oziroma na novo državno prvenstvo verjetno? Tako je. Priprave imamo planirane, zberemo se 7. junija, pardon, bi bilo prepozno julija, 7. na večerji, do takrat bojo fantje počivali. Sezona je bila izredno psihološko težka, fantje so res oddelali, odgarali, bili smo napeti in si vsi zaslužimo odmor. Tisti, kateri grejo v reprezentančne akcije, mislim, da jih je, če se ne motim, jih je 6, 3 je v A reprezentanci, 3 je v mladi reprezentanci, ker je naknadno poklican še Hodžić. Bojo imeli pač svoje reprezentančne akcije še ta teden in potem bojo dobili malce več počitka. Zdaj pa jaz jim bom namenil nekaj več počitka, vendar spet vem, da bojo prišli zelo hitro, da se bojo zelo hitro priključili, ker nas hitro čakajo zelo pomembna srečanja. Mene tu slabo vidim tako nadaleč. Mene ne želim gledati. Mene bolj zanima, kaj vi mislite. Ker to je najlažje dajati nekomu, kaj jaz mislim, kaj jaz ne mislim. Zelo me zanima, kaj vi mislite sami, brez da jaz mislim. To je bolj pomembno v tem trenutku, ker je pri nas
kateri smo danes odigrali tekmo, je jasno razočaranje veliko. Zelo zanimivo pa bilo čuti, kaj vi mislite o tej situaciji in potem to tudi iskreno napišete, tam, ko morate napisati. Bolj pomembno. Se strinjate? Tako. Kaj mislite? Nisem... Tako, ne bom komentiral. Mislim, da je čisto dovolj povedano. Hvala. Da še vaša prihodnost, stajate v Mariboru? Imam pogodbo tu. In jaz bom na zboru 7. Zdaj grem počivati, tako kot vsi ostali. In se pripravljati za naprej. Hvala. Še kdo? Potem hvala lepa. Na svidenje. Na svidenje.